Pozdravljena, Tina. Pozdravljeni, lep dan, čudoviti dan. V lep sobotni dan. Jaz se vam tudi zahvaljujem, da ste si vzeli čas. Jaz vem, kako je to dragoceno in upam, da boste slišali kaj zanimivega in dobrega. Tina, mi da sva obe dve, ti si bila supervisor te knjige. Dr. Peter Atija, založba Primus, je izdala to knjigo, oziroma napisal jo je avtor dr. Peter Atija in Bill Gifford. Živimo dlje. Ti si bila supervisor in ti se tudi ukvarjaš z dolgoživostjo. V Sloveniji govorimo o dolgoživosti, v bistvu pravzaprav smo začeli s tabo na nek način. Jaz sem sicer to že tudi malo prej zasledovala. V svetu se že nekaj let ukvarjajo s tem, kako živeti, niti ne dlje, ampak kako živeti zdravo. In v današnjem svetu, če bi zdaj vse tele obiskovalce, ki se tam sprehajajo, vprašali, česa se pravzaprav najbolj bojijo, naprimer v svojem življenju, pa bi jim malo seveda sugerirali, bi verjetno vsak izmed njih rekel, da se boji, da bo dolgo živel na postelji, nemočen in odvisen od drugih. A je tako? A je tako? A so to naši največji strahovi? A si kdo želi živeti, ležati pri 80-ih, ki je ena rastlinca, odvisen od drugih nobenih? No, in tisti, ki se tega, mislim, to definitivno ne rabi biti naša usoda. In Tina, kako gre prav, zakaj gre pri dolgoživosti v smislu, kaj je tisto, kar je najbolj pomembno in česa se ti zdi, da ljudje pri dolgoživosti, se pravi, ko govorimo o dolgoživosti, ne prepoznajo. Ker verjetno mislijo, da dolgoživost pomeni, da bojo večno mladi, ne, ali tako? Ja, kadar govorimo o dolgoživosti, jaz bi predvsem rada poudarila, da je dobro, da govorimo tudi o zdravi dolgoživosti, to se pravi v zdravju, v vitalnosti, da živimo čim dalj. Ne gre se toliko, koliko let bomo šteli, ali bo to 120, ali bo 150, ali tako, kakorkoli, ampak kako zdravi in kako aktivni in neodvisni, kako vitalni bomo, gre za vitalno dolgoživost. In tukaj moramo, predvsem to bi radi dosegli, in to tudi Peter Atija zelo lepo razloži v tej knjigi. Vemo, da imamo različno starost, imamo kronološko starost, imamo biološko starost. Kaj to pomeni? Kronološka starost je tista starost, ki je napisana na naši osebni izkaznici. Toliko smo pač stari, kot smo se rodili, ko leta tečejo. Potem imamo pa biološko starost in to je tista starost, kako zdravo je naše telo, kako vitalna je naša biokemija, kako zdravi so naši mitohondri, ki delajo energijo. In to biološko starost lahko tudi obrnemo nazaj, in smo lahko tudi biološko mlajši, kot smo kronološko mlajši. In da vam povem, 10 let biološko mlajši ni nobeden problem, lahko tudi 20 in tako dalje. Ampak to želimo doseči. In to pomeni zdravo. A se vi mene slišite, a to dela meni? A dela? Jaz sem ne slišal. Gre za to, za zdravje. Jaz bom zdaj povedala eno anekdoto, tako da bomo bolj razumeli. Jaz igram zdaj v eni komediji, ki je generacijska in jaz sem seveda najstarejša, stara baba. In so mi napisali tekst, kjer govorim, kako se boli, pa križ, pa ne morem hoditi, pa visok pritisk in tako naprej. To, ko je človek star, da je bolan, da je starost, bolezen, to je zakoreninjeno. Kako se tega loti, oziroma kako pomembna je preventiva, pravi čas. Ja, preventiva je izredno pomembna in jaz sem zelo motivirana, da o tem tudi veliko govorim. Zdaj, veliko je tudi programov,
absolutno, ne, generacijskih, ne, in tudi pričakovanja, ne, ko leta tečejo, ne, ko smo 60, ko bodo hormoni padli, vse bo šlo navzdol, potem počasi artritis, bolečine. Normalno je, da imamo diabetes tipa 2, ne, ko leta teče, absolutno ni to normalno. No, se to ni normalno. Ni normalno in tudi, da je to, da se že ozavestimo, da ni nujno, da smo v bolečinah 10, 20, včasih celo 30 let, ne, zadnjih 30 let življenja. Ne. In tukaj, ne, če pogledamo zadnjih 50 let, se je življenjska doba podaljšala, ne. Ampak zdrava življenjska doba se bistveno ni podaljšala. Ne. Tukaj zelo, zelo pešamo. In velikokrat, kaj je največja napaka v zdravstvu, je, da se čaka na bolezen in se takrat urgira. To je absolutno zame osebno, no, in sem prepričana, da je tako napaka. Treba je proaktivno delovati. Treba je prej ujeti bolezen, katerokoli, oziroma ne bolezen, spremembe, ki so na biokemijskem nivoju, na energijskem nivoju, kakršnokoli jih ujeti in uravnati. Ne. To je izredno pomembno. Ne. To je bistveno in v knjigi Peter Atija ves čas govori o medicini 0,2 in medicini 0,3, napredni medicini, ki nas spremlja, se pravi naše zdravje, takrat še, ko se mi čisto dobro počutimo. Namreč mi vsi govorimo, da je zdravje naše največje bogatstvo. Ko smo zdravi, ko smo navidezno zdravi, zanj nič ne naredimo, to je eno mrtev kapital, potem pa, ko zbolimo, ko je že zelo pozno, smo pa pripravljeni narediti ne vem kaj še vse. Ne? Nova napredna medicina, namreč mi smo si to bolezen 20 let nabirali v sebi, mi smo zanjo delali 20-30 let. In to pa jaz že odkar vem, odkar se s tem ukvarjam, vem in govorim, da bi tukaj morala klasična medicina narediti preboj in mislim tudi, da ga bo. Ga že dela. A veste, spremembe so neminovne. Ne? To je neizbežno, v bistvu vse gre v to smer, ampak hkrati je tudi nevzdržno tudi za cel zdravstveni sistem, da vse te kronične bolezni vzdrževati, ne, invalidnost in tako dalje. Absolutno, tudi če gledamo na evropskem nivoju, ne, se tudi je velika motivacija za preventivo, ampak kaj se resnično vplete noter, to je malo druga zgodba, ampak absolutno gre v pravo smer. Ampak kar sem jaz najbolj vesela, jaz vidim pri ljudeh željo, zanimanje, ozaveščanje, da vidijo, da čutijo že, da je potrebno nekaj narediti. Prej si zelo lepo povedala, ne, koliko let se prej delajo bolezni, spremembe na ožilju. Ne. Vemo, da srčno-žilne obolenje se začne že v otroštvu počasi. Ne. Diabetes tipa 2 že 10 let, ne, pred diagnozo se najmanj 10 let se pojavljajo spremembe. Ne. Tako da za Alzheimerjev bolezen 20 let pred prvimi simptomi. Ne. Tako da imamo mi kar veliko okno, da to ujamemo. Ampak tako bom pa rekla, ne, nikoli pa ni tudi prepozno. Ne. Tudi če že imamo bolezni, če imamo določene izzive, lahko marsikaj naredimo. Ne. Tako da absolutno. Knjiga je, jaz sem jo tako kot kakšna doktorica prebrala, vse imam podčrtano, ne vem, koliko plonk listkov imam, izjemno tudi prijazna, oziroma to, kar imam jaz rada. Doktor Peter Atija ne nastopa v tej knjigi kot kakšen bog, oziroma nekdo, ki mi žuga, če ne boš tako živela, to so edini recepti, ti recepti so edini pravi in tako naprej. Tega v knjigi ne boste prebrali. Knjiga je v resnici namenjena zrelim ljudem, ki se bodo znali odločiti sami in bodo poiskali tudi zase tisto, kar jim bo v resnici koristilo. Kaj ti misliš o tem? Si ti tudi dobila tako strokovno supervisor, ne? Ja, jaz sem knjigo pregledala in prebrala
In zelo lepo piše tudi v svoji zgodbi in plete svoje izkušnje in hkrati z nekako lahkoto, ampak še vedno odgovornostjo na nas same. Ker moramo se zavedati, odgovornost je na nas sami za naše zdravje. Nobenega zdravnika, nobenega terapeuta, ampak v nas samih. Prej, ko to zavestimo, boljši bojo rezultati, lepša bo naša dolgoživost. Ja, knjiga je izredno lepo napisana, tudi s primeri. In kaj mi je bilo meni izredno všeč, kaj nisem videla, jaz ti jo poznam, ga spremljam in tako naprej, ampak lepo plete vse nivoje zdravja. To je moja motivacija, že odkar se tudi midve poznava, da vitalno, vibrantno zdravje mora vključevati vse nivoje človeškega telesa, bitja. To se pravi telesno zdravje, mentalno, čustveno zdravje, energijsko in tudi na koncu duhovno. Sicer duhovnega se on ne govori o tem, ampak govori o mentalnem zdravju, o čustvenem. In tudi zelo iskrenje o svoji izkušnji. On seveda predlaga določene stvari, kako si lahko pomagamo in kako, to je bilo meni zelo všeč, zakaj bi želeli živeti zdravi in vitalni, če smo nesrečni, če smo žalostni. In mimogrede, optimisti imajo daljše življenje. Tako da, ali je kozarec na pol poln ali na pol prazen, je izredno pomemben podatek. Tako da veselje, odnosi in tako dalje. In seveda preventiva. Tukaj zelo lepo opisuje preventivo, kako so pomembni krvni testi. To sem jaz tudi učila o teh. V bistvu krvni testi, recimo za holesterol, za trigliceride, ali pa predvsem gledamo tako za holesterol, v bistvu so iz prejšnjega stoletja, ki jih mi uporabljamo. Moramo gledati malo drugače. Ta holesterol je mene čisto presenetil, ker se veš, mi holesterol, pač mi navadni, mislimo, kako je treba, kako se vidimo, kako naprimer iz neke slabe hrane se ven naredi holesterol. Ampak naprimer, to sem prvič zvedla, holesterol dela telo naše, samo naše telo. Ja, absolutno. Naša jedra delajo holesterol. In tisti, ki imajo genetsko predispozicijo, bodo jedra več delala. Obstaja neka genetska varianta, ki je zelo redka, ki tudi hrana malo vpliva na holesterol. Ampak v glavnem so to naša jedra. Pomembno je pa tudi, zelo pomemben je holesterol za naše možgane, za naše membrane, za naše hormone. Naši hormoni se delajo iz holesterola. Moramo paziti tudi, da ne nižamo preveč holesterola. In seveda, da ni vnetja v žilnih stenah in takrat pride do kalcija, vnetja in holesterol, ki želimo zaščititi, ki telo želi zaščititi naše ožilje. Tako naprej. Zato pride do plakov, recimo mimogrede. Zelo mi je tudi všeč, ker je natančen, oziroma ker navaja toliko raziskav, se pravi, da je kredibilen iz profesionalnega medicinskega področja. Skoraj za vsako trditev poskuša najti neke raziskave, ki to potrjujejo ali tudi ne. In to je namreč v današnjem svetu se je seveda zdaj svet že spet tudi na tem področju deli na pol. Ali samo znanstveno, ali pa samo naravno, oziroma se pravi starodavno znanje. Tu ni nikoli, v skrajnostih ni nobene prihodnosti. A ni najlepše, če se obe te veji združita in oplemenitita drugo? Zakaj misliš, prihaja spet do tega razkola, da bi ljudje klasični, se pravi preverjeni medicini ne verjeli in verjeli pa samo travcam pa nekim čirule čarule.
Ker namreč prihodnost naj bi bila v obeh, ne? Se dopolnjujeta, Ja. si ponujata roko na koncu koncev. Absolutno ne, eno brez drugega skoraj težko. In to je, pravim, je integrativna medicina, integracija, vključevanje, ne izključujemo ničesar. Absolutno ne. Peter Atija ima celo ekipo, ki preverja študije, ampak tudi celo, kako se bere študije, ker tukaj tudi moramo vedeti veliko manipulacij v zadnjih in kdo je sponzor in tako naprej, ampak ne rabimo iti tja. Ampak, ko si prej omenila naravno, a znanstveno, pa se je v bistvu vse znanstveno nekako potrjeno. Ne? Jaz sem tudi prej iz znanstvenega vidika, iz molekularne biologije in tako naprej, vedno karkoli sem študirala, jaz pač potrebujem neko znanost, neke študije zadaj in tako naprej. Kar ne pomeni, da se študije ne spreminjajo. To ni nekako ovekovečeno, da nekaj kdaj dokažemo, lahko tudi se potem pokaže, da ni nujno res. Tako da moramo vzeti malo z lakoto, ampak veliko naravnega, integrativnega znanja ima ogromno študij. Ogromno študij je tudi na starodavnih, ki se potrjujejo. In ne samo to, tukaj pride tudi ta funkcionalna medicina, kjer sem se jaz tudi specializirala veliko. To je vse na bazi znanosti, na bazi študija. Pa se gre za nutricevtiko, se gre za hormone, za metabolizem, za prehrano. Vse je v bistvu nekako ozadje je znanost. Ne? In kot si rekla, absolutno ne gre za izključevanje. Moramo pa vedeti, da je klasična medicina, ki je peša. Z verjetno več različnih razlogov je preventiva kroničnih obolenj. Tukaj absolutno moramo še kaj narediti. Absolutno, eden je čas in energija in tukaj gre definitivno za spremembe določenih navad, ki jih je težko narediti in najlažje predpisati zdravilo. In tukaj moramo narediti in zgodnja, v bistvu, da zgodnja diagnosticiramo tako sladkorno bolezen, spremembe pri raznih demencah, tako rak, da čim prej to ugotovimo. Zelo se trudijo, naprimer, da bi, kot sem prebrala, zelo se tudi zdaj znanstveniki oziroma medicina, da bi že prej prepoznala simptome raka. Oziroma, zakaj pride do raka, ali kako? Ja, simptome raka zgodaj je malo težko prepoznati. Ampak se trudijo, Ja, obstaja pa kar nekaj testov, tudi krvnih testov, ki lahko delčke, tudi DNK in spremembe že zdaj ugotovimo, so še malo dragi, ampak obstajajo. In jaz mislim, da z zelo veliko gotovostjo vam lahko povedo. In jaz mislim, da takšni testi bi morali priti čim prej nekako tudi v klasično medicino. To je ta preventiva. Zdaj, rak, to je spremembe, nastanejo spremembe zaradi oksidativnega stresa, zaradi določene genetske predispozicije, zaradi okolja, v katerem živimo, zaradi stresa, zaradi povečanja vnetja, zaradi velikega nihanja sladkorja in tako dalje. In v bistvu, ko gremo v te osnove, kaj to pomeni? Gibanje, spanje, prehrana, ujamemo vse. In v bistvu to je lepota vsega. In Atija je zelo tako, malo je odvisen od fizične aktivnosti, kar tudi prizna, ampak on izrecno pravi, fizična aktivnost je ena od največjih, recimo, anti-aging. Jaz anti-aging imena niti nimam rada, ker je anti-nečemu, ampak za dolgoživost. Mišica je metabolno aktivna, je organ zase. Izdeluje miokine, ki komunicirajo z našimi možgani
in v bistvu povezuje, lahko se povezuje več nevronov in tako dalje. Tako da absolutno sarkopenija, to se pravi zmanjšanje, tudi metabolna sprememba mišic je izredni pomen. Pomanjkanje aminokislin, beljakovin, izredni problem. In kaj on tudi govori, ne, veliko je ta nizkokalorične aktivacije, ki so v bistvu edina prehranska intervencija, kako bi rekli, ki je bila dokazana na ljudeh, da lahko podaljša življenje oziroma spremeni markerje. Ne? To se pravi, da si ves čas malo lačkan. Ne rabiš biti ves čas, gre za metabolno. Ne? Odvisno, kaj ješ, pa narediš recimo kakšne določene akcije, kot ta 5-dnevni metabolni post in tako naprej. Ampak, aktivacija, autofagija in da mitohondrije regeneriramo. Ne? Mitohondriji so organeli, ki jih je ogromno v naših celicah, predvsem v srcu, možganih je ogromno, v jetrih je ogromno, v mišicah jih je ogromno in v bistvu oni delajo energijo. Ne? In v bistvu, kako pazimo na njih, ne? Na koncu imamo zdravje, imamo energijo in tudi energijo za naš imunski sistem. Ne? Tina, kaj to pomeni, da mi, zaradi tega, ker smo leni in se nam ne da telovaditi oziroma gibati, v bistvu smo sami krivi, da prihaja mislim, Atija strašno poudarja fizično. Jaz, odkar sem prebrala knjigo, čisto vsak dan zdaj delam. Čisto vsak dan, 20 minut pa 20 minut, intenzivno. Pa že prej nisem bila lena. No, ampak, mislim, a ni to pravzaprav grozen? Mi bi s tem, da se gibamo, se pravi po 20-30 minut na dan, aktivno skrbeli za svoje mišice. Jaz ne vem tudi, a je to dovolj razširjeno, da vemo, da naprimer, kako mišice začnejo z leti atrofirati, kako je to v zrelih letih še bolj, 2-krat, 3-krat bolj važno. Ja, to je tista sarkopenija, ki sem prej povedala, ne? In v bistvu mi moramo trenirati že prej, ne? V 40-ih, 50-ih, 60-ih letih za triatlon 100-letnika v narekovajih, ne? Da naredimo to rezervo, ne? Ker vemo, če se zboli, ne, to zelo hitro peša in starejši smo, težje je pridobiti to mišično maso. Ne? Tako da jaz vas kar povabim, ne, da nekaj dobrih počepov, ne, in kakšne sklece, pa kakšen sprehod, ne, v bistvu kombinacija, 300. Ja, kombinacija, ne, to se pravi, kardiovaskularne aktivnosti, ki je izredno tudi pomembna, in mišične mase, to se pravi tudi kakšne uteži vzamemo v roke, ne, in ta kombinacija je izredno pomembna. Ampak vedno gremo na cel spekter. Ne. To pomeni kaj? Ne. Spet spanje, brez spanja ni uravnanih hormonov, postajamo inzulinsko rezistentni. Prehrana z nižjim glikemičnim indeksom, veliko antioksidantov, dovolj dobrih maščob in obvezno proteinov. Ko leta teče, jih potrebujemo še več oziroma jih še prebavljamo težje. Ne? Tako da absolutno v bistvu na vseh nivojih, ne? In da delamo tisto, kar naša duša kliče. Tudi to mi je zelo všeč, ker on se pravi, tako kot gibanje, hrano in spanje postavlja v isti steber, v 4 stebre zdravja, duševno zdravje. Se pravi, tvoj odnos do življenja, kako gledaš na življenje, kaj misliš, vse veste, to, kar mislimo, to smo. Mislim, to zdaj že pa res ni več nič novega. To, kar vidimo, smo, to, kar govorimo, smo. In to treba je sebe spoznati in na koncu tudi treba malo korigirati. Zato pa smo prišli na svet, in nismo prišli ležati pa lahko gledati. Ne? Oziroma tudi ta povezanost z naravo. To mi je, mislim, tudi to je dodana vrednost te knjige. Ne? Ja, in si lepo začela, ne? Začela si z mentalom.
kaj si rekla? Rekla si, ne, da vsi pričakujemo, da bomo stari, ne, da nas bo bolelo. To je mental, to so programi. In naša pričakovanja se lahko kar hitro uresničijo, vsi ti programi. Včasih moramo paziti, kaj poslušamo, kaj gledamo, s čem se programiramo. Ne? In tudi stres in naše razmišljanje. Če bomo v nekem negativnem razmišljanju oziroma strahu, oziroma si bomo naredili v glavi neko zgodbo, naše telo ne ve, ali je res ali ni. On nam vse verjame. Ne? Tako da ta preskok nekakšno mentalne igre je izredno pomemben. Ne? Tako da ja, kaj poslušamo, s kom se družimo, ne? Kaj gledamo, je izredno pomembno. Ne? In s tem tudi, kaj verjamemo, ne? V našem življenju. Se pravi, to je enakovredno in tudi meditacija, sprehod v naravi, prisluškovanje naravi, živeti v sozvočju z naravo, z gozdom, s travo, zemljo, z vsem, kar je, ne, na koncu koncev, to je tudi v bistvu hkrati temelj zdravja. Absolutno. Ne, mi smo del narave. Od klasične medicine mogoče res ne boste slišali. Ne? Ja, mi smo del narave. Narava nam daje svetlobo, nam daje infrardečo svetlobo. Infrardeča svetloba lahko direktno napolni tudi naše mitohondrije, spreminja vodo v naših celicah, celo več jo je, ker jo naša drevesa jo oddajajo in je celo več po drevesih, v gozdovih. Dobivamo negativne ione, dobivamo elektrone iz zemlje, tako da tudi bosi, tudi delo z zemljo. Elektroni so antioksidanti našega telesa, ampak predvsem ta tudi nekako energijski del in umiritev našega čustvenega stanja, našega mentala je narava, mislim, da največji terapevt. Absolutno moramo paziti na njo in jaz se veš, Zvezdana, jaz to vedno povem, tudi zdaj Slovenija in mora postati ekološka oaza, ker ima vse možnosti in jaz v to resnično verjamem. Ne. Tina zelo rada pride k meni na obisk, pa si nabereva na vrtu in pa z največjim užitkom ješ ti pri meni, a ne, ker veš, da je prišlo z zemlje, nikar, ne. Iz zemlje in posajene s srcem, z ljubeznijo, kar je tudi izredno pomembno, da delujemo iz našega srčnega centra in čakrja. Jaz sem brala pred kratkim tudi eno knjigo, ki me je tudi zelo fascinirala in čisto v začetku piše, tako ker nekaj raziskuje, kako se je zemlja spreminjala skozi tisočletja in tako, skozi milijone let in pravi, namreč to v tem smislu, kako smo povezani in kako bi pravzaprav morali gledati na življenje, na medicino, na vse veje znanosti. Mi smo dejansko iz vesolja. Nekdo reče, da to bljuziš, da si ti iz vesolja in ne vem, kaj še vse. Ampak smo, če se spomnimo, mislim, če zdaj gledamo vesolje, vidimo prah, ki se gosti, se vrtinči, postane žareča krogla, se ohlaja in pa postane to zemlja. In to smo mi. Namreč tudi v nas so skale, so morja, mi imamo v sebi magnezij, vodo, se pravi kapljica iz Nila je mogoče en dan tudi v mojem telesu. Mi imamo železo, vse naravne elemente, ki so tako rekoč, če si hočete predstavljati, polizane, tečejo iz skal. Mi smo del zemlje, v resnici smo. Ja, in če nam česa manjka, zbolimo. Ja, mi smo del, tako kot smo del narave, smo tudi del vesolja in vsega, kar je. Smo iz galaktičnega prahu, ne, absolutno, ne. Osnovni elementi so isti, moramo vedeti tudi v vesolju, ne. So našli skupke aminokislin, oblakov aminokislin. Ne. Tako da marsikaj se spreminja, marsikakšne informacije tudi prihajajo. Tudi kvantna fizika nam zdaj marsikaj pove. Ne.
tudi v tem, kako smo povezani z vsem, kar je in tudi drug z drugim. In tukaj, ko začnemo spremembe, tako kot je lepo napisano tudi v tej knjigi, korak za korakom spreminjamo svojo energijo, nekako tudi svojo vibracijo, ne? In s tem spreminjamo ljudi okoli sebe, spreminjamo prvo našo družino, primarno družino, ampak tudi regijo, tako začnemo spremembe v svetu. Jaz včasih slišim, ne, kaj se ne morem nič spremeniti, pa je vojna tam, pa je ono, pa je tretje, pa kaj bom jaz politiko, ne morem. Ja, ogromno moč imamo, ko začnemo pri sebi in to z to dolgoživostjo, da živimo bolje, aktivno, vibrantno, da smo srečni, zadovoljni, spreminjamo sebe in spreminjam tudi vse okoli nas. Dokaz za to je, ko sem jaz pred 10-15 leti, ko sem jaz prvič to slišala, kako je preventiva pomembna, in sem svojim zdravnici rekla, a bi mi lahko prosim pregledali na krvi to pa to, zakaj pa? Mislim, ogorčeni so bili, ker sem jaz predlagala, ker sem prebrala v knjigah, kaj čemu to gledati, saj nisem nič bolna, kako ti ne damo neko napotnico, saj nisi bolan, ampak to se spreminja. Mene pa zdaj zanima, kaj ti misliš kot zdravnica, a se v resnici da, naprimer, krvnožilnim boleznim izogniti? A se da izogniti Alzheimerju? A se da izogniti raku? Oziroma, kako ti misliš, kje mi lahko več vplivamo, kje pa včasih še ne vemo, ali lahko vplivamo ali ne? Ja, dejstvo je, da se spremembe dogajajo v našem telesu, ko smo rekli, v srčno-žilnih obolenjih že od otroštva in absolutno lahko ogromno naredimo, ne? Vsak pa ima svojo zgodbo in ta zgodba se piše v našem otroštvu, v našem načinu življenja in tudi delno v naših genih. Vemo, da je epigenetika izredno močna, to tudi znanost sedaj dokazuje. Epigenetika to pomeni vse zunanji dejavniki, ki vplivajo na ekspresijo naših genov, kakšno bo naše zdravje, kakšni bodo naši encimi, zunanji dejavniki, ki vplivajo na naše gene na tak način, da imamo mi vse v teh genih, kaj se bo aktiviralo, ali se bo bolezen aktivirala. Ali gremo proti bolezni, ali proti zdravju, imamo tudi tukaj veliko moč. In tukaj je predvsem, jaz vedno govorim o hrani, ne? Hrana je informacija. Ko začnemo spreminjati pogled, ne na hrano, da smo siti, da nekaj dobrega pojemo, ne? Vsi radi dobro jemo, ne? Ampak gledamo na tisto, kaj zelo dobro pojemo, ne? Da je informacija. Informacija za naše gene, za ekspresijo naših genov. In ali bomo šli proti zdravju, ali bomo šli proti bolezni. Ali se bo mogoče določena predispozicija aktivirala, ali se ne bo aktivirala, ne? Resnično so določene zgodbe tudi v genih, ne? Ampak tudi to se da sedaj testirati in lahko naredimo ogromno s preventivo. Tudi določeni geni so, ki mogoče imamo predispozicijo za Alzheimerjevo bolezen. Vem, da se že da, mislim, na nek način že večkrat detektirati prej. Absolutno, to so zdravila, pa še ni, ne? Genski testi se dajo. Isto je za brkanje, 2 za rak prsih in še kar nekaj se da. Ampak preventiva je ista. Kakršnokoli zgodbo imamo, ne vemo, kje bomo živeli, bo boljši rezultat, oziroma bo kasneje ali pa nikoli. Ne vemo, kaj bo. Ne vemo. Ampak ogromno lahko naredimo, da ni poškodb na genetskem materialu, da ni poškodb na mitohondriji, ker takrat pride do mutacij, kadar govorimo o raku, da ni poškodb na žilah, da krvni sladkor ni previsok, da imamo dovolj antioksidantov, da dovolj barvite hrane, da zaščitimo naše ožilje. In potem nimamo plakov, nimamo poškodb na očeh in tako dalje, na koži, v organih, da nimamo metabolnega sindroma, ki je sam, tako se nam maščoba nabira, sam povzroča dodatno vnetje, z leti že vnetje narašča. Če stresno in prehrano še to povečujemo, seveda imamo večjo možnost za poškodbe. Isto je različna demenca, imamo različne demence. Alzheimer je ena
od demenc. Tudi če imamo določeno genetsko predispozicijo, če to malo hitreje ujamemo in delamo recimo na vseh teh nivojih, kaj tudi govori Peter Atija, lahko ogromno naredimo za regeneracijo možgan, lahko naredimo za preventivo. Ne? Seveda, ko so naenkrat je že Alzheimerjeva bolezen, je malo težje. Ampak tudi tukaj so ugotovili, da v bistvu so lahko možgani, da imajo tudi kot diabetes tipa 3, postanejo rezistentni, nekako inzulinsko rezistentni. In tudi tukaj z MCT oljem, recimo z kokosovim oljem, tako so bile veliko študije naredili, kako so se izboljšali simptomi, zaradi tega, ker so možgani nekako dobili energijo za svoje delovanje. Ne? Ker pri Alzheimerju rišemo uro, in odvisno, kako dobro jo naredimo, vidimo, ali napreduje bolezen ali ne. Terapije pa absolutno neke ni učinkovite, je pa tukaj preventiva. Ne? In vedno nižanje vnetja, krvni sladkor, inzulin, antioksidanti, gibanje, spanje, vse to, ta osnova, ta prvi del vpliva na vse te ubijalce, kot on pravi, največje, kateri so? Srčno-žilne obolenja, diabetes, rak, in tako dalje, depresija. Ampak predvsem Alzheimerjeva bolezen, to se pravi demence, ampak nevrodegenerativna obolenja. Ampak nekaj ne smemo pozabiti, en zelo pomemben faktor, ki ga tudi omenil v knjigi, in to je, a veste, kako ljudje od recimo 30. ali pa 25. leta do 50. leta ali pa 55. ne vem točno, kaj je največja smrtnost. Kaj je največja smrtnost? Droge, alkohol, samomor. In smo spet tam pri zelo pomembnem faktorju. Kako živimo sebe, čustveno, mentalno zdravje, ampak je povezano. Ali imamo dovolj aminokislin, ali je naše vnetje v telesu visoko, ali so hormoni uravnani. Ne moremo se dobro počutiti, če smo vneti in bolni. Vse je povezano z enim z drugim. Meni je še nekaj tudi všeč, ne glede na to, da sem jaz kar rada. So stvari, kjer sem jaz kar rada malo disciplinirana. Zanima me, kaj misliš ti, namreč cela knjiga je tudi zelo prijazna. Kljub vsemu ti pušča, ne reče samo ta dieta deluje, ta keto ali pa to, in pa se ti s tem ukvarjaš. Namreč, ker mi poznamo, on tudi tako zelo lepo napiše, saj tudi najbolj zdravi ljudje se veste, to je tisti naš argument, kaj se bom trudila s hrano, pa s vsem tem, saj umirajo tudi zdravi športniki, kolesarji in ne vem kaj še vse. In on tudi raziskuje, kaj so delali 100-letniki, tisti, ki so več kot 100 let živeli, da so živeli več kot 100 let zdravo in fajn. In se je izkazalo predvsem ena stvar, pa je zazihar. Veseli ljudje so bili, oziroma zadovoljni ljudje. Ja, v bistvu, ko govorimo, ko se raziskujejo te 100-letniki, ki živijo tudi več kot 100 let, v bistvu tukaj genetika igra zelo veliko vlogo, in on tudi opisuje v knjigi, ker v bistvu igra več različnih majhnih genov v vlogo za to dolgoživost, da se pri njih pojavi srčno-žilna obolenja, recimo diabetes tipa 2 kasneje, saj 10 let, če ne 20 let v življenju. Ampak vsi ostali moramo pa mogoče malo več narediti. Absolutno pa vsi ti, kot si rekla, živijo tudi v okolju, kjer je podporno okolje, kjer je narava, kjer smo veseli, ampak je ponavadi tudi ta nivo vključen. Tako da ja. No, ampak ta sproščenost,
in radoživost, tega si človek pravzaprav kljub vsemu ne bi mislil, da to vpliva na to, da ti v bistvu z jezo, z nezadovoljstvom, s stresom, ker moraš to narediti, ker te čaka in tako naprej, v bistvu povzročaš fizična vnetja celic v telesu. In sam to bi še jaz, pa boste pa še nekaj vprašali, kako je to mogoče, se pravi, kako se to vse pretvarja, tvoja misel v fizično vnetje in kaj je to s temi mitohondriji, ki vas čas to poslušamo. Ja, predvsem meni, ne. Ne. Veš kaj, jaz sem bila tudi naučenka, vsakokrat, ki sem ki je napisal, kaj takega, kar ti govoriš, sem bila, jaz sem že to slišala. Ja, v mitohondrijih sem jaz zelo, jaz sem verjamem, da tukaj je tista energija in tako naprej in tudi vnetje, ki lahko poškoduje. Ja, ti čas govoriš o vnetjih, ne, vnetje, vazi vnetje. Absolutno, ne, paziti moramo vnetje v telesu in kako se to dogaja? Ko mi razmišljamo, ne, se spremenijo nevrotransmiterji v telesu in s tem se spremenijo naši hormoni. V bistvu pa je isto obratno. Naši hormoni vplivajo na naše počutje in potem na nevrotransmiterje in tako naprej. Ne. To je bilo zelo velikokrat že dokazano, da misli imajo moč spremembe. In tako sami vemo, ne, to ne, in občutimo, ne, kako se počutimo. Ne. Če imamo misli, ki so mogoče malo manj podporne, se takoj slabše počutimo. Ne. Pride na počutje, pride do spremembe hormonov in tako dalje. In obratno. Ne. Tako da to je absolutno povezano. Ampak hkrati tudi ne samo to, ne, tudi naš mikrobiom, ne, naše bakterije, naš ta mikrokozmos v našem črevesju vpliva, dela nevrotransmiterje, se pogovarja preko živca vagusa, ne, z našimi možgani in nam tudi kakšna kandida lahko reče, jaz pa bi zdaj tistole tortico nujno, sladkor mi je padel, ne, in včasih nismo niti sami krivi, ne, ampak pripelje pa to seveda zaradi nepravilna prehrana, ne, in stres in tako dalje. In stres tudi vpliva na povečanje vnetja, povečan kortizol vpliva na povečanje vnetja v telesu, ne. In smo zopet tam, vnetje pa zopet vpliva na nevrotransmiterje in tako dalje. Jaz sem se zdaj spomnila, jaz imam eno prijateljico, ki se tudi s tem ukvarja, ki sem jo našla tako, ker sem ugotovila, da imam diastazo rectusa v glavnem in ona mi je zdaj rekla, da je delala test, se pravi za možgane, kako so možgani aktivni, zdravi in tako naprej in delala vaje in hrano za možgane 2 meseca in ponovila test, se pravi za neko institucijo zunaj Slovenije je sodelovala in je rekla, da je neverjetno, se pravi fizična aktivnost, sprememba hrane, mislim, je njene možganske sposobnosti, mislim, izboljšala za 20-30% v 2 mesecih. Dobro, ona je stara 35 let vegetacija. No? To se pravi, vedno več je dokazov, kako je to res pomembno. No, mislim, da vas prepričujemo tukaj. Ne, absolutno ne, vse je spet tam, ne. Se karkoli, ali govorimo o možganih, ali govorimo o uravnavanju krvnega sladkorja, ali govorimo o katerikoli, ne vem, drugem nivoju, tudi uspešnosti v življenju, v odnosih, ne. Spet začnemo z istim, ne, ampak je spet isto, ne. Podpiramo mitohondrije, ne, da nam dajo energijo, da so zaščiteni, da imamo dovolj antioksidantov, da ne pride do poškodb in da se lahko regeneriramo. Moramo vedeti, da mi smo vsakih 7 do 10 let imamo skoraj novo telo. Naše telo se non-stop regenerira, ne, reciklira, ne. In seveda, ko leta tečejo, seveda, ko leta tečejo, ni več tako učinkovito, ampak imamo določene intervencije, ki lahko to
pospešijo, oziroma temu pomagajo in lahko pride do poškodb z leti, seveda na genetskem materialu oziroma tako, da pride do sprememb. Ni učinkovita avtofagija, matične celice so bolj počasne, hormoni nam malo manj pomagajo in tako naprej. Ampak spet, za spomin, to so tukaj ključni tudi hormoni, da so uravnani. Hormoni, ne? In ko recimo ima ženska predmenstrualni sindrom ali pa ko pride v menopavzo, kaj se zgodi, to pride do vnetja nekako v možganih, in zato je tista borbenost, pa bežite vsi, ampak prav zaradi tega in pride do spremembe spet nevrotransmiterjev in tako naprej, prav na fiziološkem nivoju. Kaj je pomembno, da si radoveden, da si strasten, da nisi mlačna voda, da hočeš živeti boljše, bolj jasno, da si pripravljen tudi kaj za to narediti, a je tako, ali kaj ti mi? Mislim, predvsem pa jaz pravim, če želite nekje veliko uspešnost v življenju in tudi v svojem zdravju, morate biti obsedeni s tem malo, tako da tako strastno in raziskovati in videti. In bolj, ko pridejo rezultati, in rezultati pridejo zelo, zelo hitro, prvi rezultati v počutju. No, odvisno, kaj je za vas hitro, mesec, 2, 3, tudi jutri ne pridejo, ne pridejo v 24 urah. Lahko počutje, lahko pride po tednu, po 2 tednih, regenerira se lahko telo, lahko smo pozitivno presenečeni, in potem se lahko seveda čestitamo in praznujemo, Jaz sem delala ta tvoj program, ta 5-dnevni, to se je hitro poznala. Jaz sem že večkrat prej bila pripravljena. Mislim, ozaveščena. Imate vi zdaj še kakšno vprašanje? A se gremo kaj igrati, kaj? Koliko bi bilo za vas, koliko ste pripravljeni? Dvignite roko. Naprimer, vsak dan delati pol ure vaje. Koliko si to želite oziroma koliko ste pripravljeni? Dvignemo roke. Bravo. Začnemo jutri. Danes. Danes. Zdaj pa sem še prvo vprašanje. Vsi tisti, ki ste pripravljeni, zdaj pa tisti, dvignemo roke tisti, ki vemo, da bomo to mogoče vsaj 3 dni zmogli. A v 3 dni, kaj pa 1 mesec? Po enem tednu. Važna je volja je pot in važno je znanje. Samo začeti je treba in tisti začetek je mogoče najtežji. In včasih nam ego govori, jaz bi ostal kar v komfortni coni. In takrat, ko je najtežje, ko se najtežje odločimo, smo tik pred zdajci, da naredimo spremembo. In tako kot je fizična aktivnost, karkoli druga, že v enem tednu postane potem navada. Vse navade pa v bistvu se lepo regulirajo 21 dneh. No, naprimer, moj nasvet, čisto za konec, bom tako za hec povedala, tako malih hec. Jaz, naprimer, kot malo se grem te avtofagije, pa včasih jaz imam zvečer dela, pa po noč včasih jem, pa cel drug dan ne jem, pa sem lačna, pa si mislim, no, zvezdanca, malo si lačkana, zdaj pa delaš dobre stvari zase. Mislim, tako se pač motiviram v tem smislu, da ne zapadem v tisto prenažiranje in se nekako jaz sem si najdla neke svoje besede zase, ki mene spodbujajo tako, to ne pomeni, da morate te besede vi govoriti, ki pa vi najdite svoje, avtentične, to, kar ste vi. Vi bodite svoj znanstvenik svojega življenja, jasno pa je, koliko imam danes prijateljev, tlele vidim, v glavnem važno je, kaj je znanje, je moč. Tina, lahko tudi malo spremljate, vam boste marsikaj izvedeli, hvala ti, Tina. Vi pa sam še, a imam tukaj še eno vprašanje? Ker drugače smo že... Kaj smo že smo že... Sam še zadnje, prvo je, vzamite si svoje besede, ampak kaj najpomembnejše? Vas zakaj? Zakaj? Napišite si ga. Imejte ga na nočni omarici, imejte ga na hladilniku. Vas zakaj to delam? Zakaj želim biti vitalen? Zakaj želim imeti polno energije? Kako se vidim, ko bom star 80, 90 let? Kaj želim takrat početi? In to vam bo pomagalo tudi za prve korake
nekako še podporne. Ampak, kot se vidi, da ste vi zelo, vsi zelo motivirani in verjamem, že tudi v zaveščanju in marsikaj delate, tako da čestitke vsem. Hvala vam za čas, za pozornost. Zdaj pa kar, doink se mal, doink pa gremo. Zakaj? Sprašujmo se, bodimo radovedni, razbijemo vse, kar vemo in znamo in naredimo svoj sistem, ampak ne z lufta, moraš nekaj znati za to. Živjo!